Jaz sem proti takem načinu protestov, če pa že kdo protestira, pa mislim, da se niso obrnili na pravi naslov. Kajti v lokalni skupnosti naredimo vse, da bi zadevo rešili. Ne moremo pa odločati o rušitvi objektov, zato so pristojne inšpekcijske službe ali skrbeti za nočni mir. Glede očitka, da je občina nezmožna učinkovito pristopiti k težavam, dodaja Muhič, ki upa, da bodo na četrtkovem sestanku s predstavniki inicijative uspeli preprečiti napovedane proteste. 200 tisočakov, ki jih je občina dobila na razpisu, sicer nameravajo porabiti za odkup zemljišč. S tem denarjem smo želeli poravnati obveznosti do tistih lastnikov zemljišč, ki so najbolj prizadeti. To pomeni do tistih zasebnih lastnikov, kjer so si uzurpirali pravico in dejansko posegali posamezni Romi v njihovo imetje. Če bodo odkupov prišlo, bodo zemljišča namenjena legalizaciji Žabjaka, ki v civilni inicijativi ves čas odločno nasprotujejo. Muhič sicer poudarja, da morajo k strateškemu reševanju pristopiti vsi akterji, vključno z državo, česar doslej ni bilo. K spremembam občinskega prostorskega načrta za Žabjak pa bodo pristopili le ob soglasju predstavnikov krajevne skupnosti. Morebitnih rešitev namreč nočejo usiljevati. Da smo nekako že prišli do določenih rešitev, samo treba se je opredeliti, koliko, v kakšnem obsegu, na kakšen način zadevo pripela do legalizacije in kam preostanek teh prebivalcev tudi spelati.